Bled 14. julij, tlele je ena lesnika, zelo, zelo polna. Tole sem jaz februarja malo čistil. Okrog sem jo malo prešlatal. In zdaj ima polhne, lejte, ko se je upognil. Ko se je upognil ta levoja. Ajde, špat levo repohan. Njami, njami, njami. Jabuk pri jabku, skor bi rekel. Pa tamle tudi unavaja. To je vse.